Martin, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni tudi vam, spoštovana Katja in vsi poslušalci in poslušalke. Pred nami je torej vikend cvetne nedelje, letošnja bo zagotovo drugačna, ne? Ja, malo bo drugač, gotov, cvetna nedelja je še zmeri bo. Večina duhovnikov oziroma, kot smo dobili tudi navodila strani škofov, bomo obhajali sveta maše ob 10. do poldne. Mnogi župniki bomo to tudi prenašali po Facebooku in drugih. Ko bomo začeli sveto mašo, bomo najprej tudi blagoslovili zelenje. Ljudje pa prek doma, zdaj, ko moramo biti vsi doma, doma to spremljajo, sodelujejo. Če imajo doma na voljo blagoslovljeno vodo, potem lahko tudi sami blagoslovijo zelenje. Če nimajo blagoslovljene vode, pa v veri, da Jezus blagoslavlja, v tej veri tudi potem lahko sami blagoslovijo. Nam je dana možnost v teh izrednih časih, ko se moramo izogibati telesnim in socialnim stikom, da to lahko v moči svojega krsta in v moči vere, lahko pravzaprav tudi vsak kristjan blagoslavlja. Kako pa je sicer takole maševati preko teh socialnih omrežij? Verjetno je drugače, tistega osebnega stika vendarle ni. Ja, ja. Jaz mašujem, se pravi, na mojemu Facebook profilu, kako je približno tako, kot da bi lizu sladoled čez okan. Ja. Vidiš ga, nečem okusiš ga, pa ne. Ali pa Katja, kot da bi midva še zdala na kavo preko telefona. Ne? Tako. Nek stik je, ne? Ni pa isto. Ne? Po mojem, če bi kdo naskrivel pa zvol, kako pač pridgam in mašujem pred kamerami, bi spadil smešen, mogoče na robu normalnosti. Ampak vem pa, da to ljudem zelo velik pomen in da ta čas, ko smo na tak način povezani, je en poseben čas, ko lahko mekano odmislimo, pozamo, pa v duhu se zelo povežemo. Moč vere se pa v teh časih lahko zelo zjasni. Pa veste, tudi če sem sam v cerkvi, v resnici nisem sam, ker cerkev je tudi nekaj duhovnega, ni samo fizičnega. Pri vsaki sveti maši, pri vsaki daritvi sodeluje in je prisoten ves duhovni svet. Cerkve so tako lepo poslikane tudi z enim razlogom, da nam pokažejo, da pri sveti maši sodeluje tudi nebeška cerkev, ne samo zemeljska. Mi je pa še to, no, je pa en velik plus. Poznal sem, kako dragoceno je, da imamo svete maše in pa mogoče nas bo ta situacija, v kateri smo, naučila tudi to, da je le prav, da se spoštuje. Malce kdo mi je rekel v teh časih, žal mi je, da sem bil kdaj kakšno nedelo len, da nisem šel k maši, danes pa to zelo pogrešam. Enako jaz lahko rečem zase, žal mi je, da sem včasih pred karanteno rekel, ko še mu, ej, nimam časa za kavo, ker sem mislil, da imam toliko mi pomembnih stvari, no, danes pa mi je žal, da nisem imel časa tudi za navaden človek ali pa čisto splošno druženje. Se tudi vam zdi, da je ta karantena oziroma ta preizkušnja prišla z namenom? Ja, vsaka taka zadeva je nekaj, da nas uči. Mnogo krat se spomnim, da tudi pred karanteno ali pa malo se kdo mi je rekel, nekaj bo mogel prideti, ker tako pač ne bo mogel več naprej iti. Mm-hmm. Pač vse zgodovini človeštva je vedno tako, da tudi zgodovina človeka uči, dogodki, ki se dogajajo, je človeku tudi vedno kaj sporočilo. Mislim, da nam ima ta obdobje, trenutek, ogromno lepega zapovedati. Vse je pa odvisno od človeka, kako bomo to sprejeli, kako bomo to speljali in da ne bi v nas zmagoval strah, ampak upanje, solidarnost, pogled drug na drugega. Jaz mislim, da če bomo znali lepo drug z drugim biti, umirjeno iti čez to, da bo vse v redu. Če bo pa vladal strah, panika, agresija, egoizem, potem pa... Imamo problem. Ja, ja. Ampak velika noč še kliče prav k temu upanju. No. Človek je prilagodljivo bitje in učljivo in jaz mislim, da se lahko iz tega veliko dobrega naučimo. Letošnja velikonočna šunka ne bo imela enakega okusa kot lani, ker vendarle ne bo moč iti k blagoslovu jedi. Enako kot velja za blagoslov zelenja, enako lahko tudi blagoslovimo jedi doma. Torej strah odveč. Strah je odveč. Tudi strah je odveč, da velika noč letos ne bo. Velika noč bo. Je pa res, da zopet ob 3 popovdne ne bi se predvajalo po televiziji, da bomo blagoslavljali iz cerkve, vi pa boste lahko zraven sodelovali in potem tudi sami potem doma blagoslovili z žegnano vodo.
ne bo isto. Kaj pa duhovniki sicer počnete zdaj čez dan, Martin, ko ni neverouka? Zdaj za druge, za druge ne vem. Zjutraj normalno, tako kot do zdaj, vstajam ob 6, grem, zdaj, ker se že kmalu dan začne, grem tukaj le okrog hiše na en sprehod, pripravim zajtrk, ki pomolim, potem pa imam kar nekaj dela, vsak dan približno izpolnim še dva novinarska vprašanja, pač sodelujem malo z mediji in me kar lepo zaposlujete. Pripravljam se na večerno mašo, ker večerne maše se udeleži kar veliko ljudi. Ja, nazadnje, koliko sem gledala, tako imate kar obiskane vi te maše. Vaša cerkev verjetno v Bohinju ne bi bila dovolj velika, ne? Ne, bi bila poka pošiva. Okrog 20 tisoč, tudi potem redno preberem vsak dan maile in sporočila na Facebooku, kaj preberem. Veliko je telefonskih klicev, kličejo vse sorte ljudje, mnogi tudi malo skrbeh, zaskrbljeni, kar še pa kar tako, iz dolgčasa. Tako da to me kar malo zamot. Drugače pa kakšne stvari v kolbajce, zanj sem vrt rihtal za farožem. Mislim, se kar zapustim, no, dolgčas mi ni, tako da je kar živahno. Delam stvari, ki jih prej nisem mogel. Tako kot verjetno vsi zdaj v teh dneh imamo časa na pretek in počnemo to, kar sicer ne bi, ne? Ja, res je. Čeprav je zelo skušnjava, ker imamo občutek, da je časa veliko, potem pa to kar malo odlagamo, pa odlagamo, pa bi malo polenaril, pa malo bi kar ulegel se, pa malo bi to. Pa gre pa dan zelo hiter gre dan okoli, no. Glih tako moram en urnik v dnevu sestaviti, da dan skrb drži, no. Čeprav je, se mi tako meni pomaga. Tako, in hvala Bogu, da ste to čim prej ugotovili, ne, da ni ne prihaja do zmešnjav in do kaosa. Ja, ker drugače ti pa res lahko hitro začne goditi, da gredo v poglavje še neumnosti ali Ja. pa, a ne, če se sam ne zaposliš, te pa hudič. Gospod Martin, najlepša hvala za ta klepet, vse dobro vam. Hvala vam. Tudi večkrat se spomnim na vse voditelje in novinarje, ki se trudite ljudem v teh dneh polepšati dneve. Vam želim res veliko blagoslova. Hvala, ker ste. In hvala vsem poslušalcem, poslušalkam za zaupanje. Vem, da marsikdo tudi mogoče spremlja svete maše iz Bohinja. Sem hvaležen za to. Veliko blagoslova, velika noč je, naj dobro in življenje zmaga.